pazi! Insta daje najveći uvoznik čokolina za Europu, Emanuel Čokolino. Wow, dobra, dobra! In Emanuel! Se je ustavil že v 31-krat. Pot bi mogla tako iti približno. Tukaj se štarta, se spusti, greš, greš, greš. Tam na kamnu skočeš, točno tukaj. In potem lepo odpelješ pristank do vrha hribčka. To je zaenkrat uspelo samo Niku Timogajni, poglejte si ga. Fant je sramežljiv, ima vendar dober kolesar. Tukaj je njegova merida, Ford Cross. Se vrhunska oprema. In sedaj dve nesreči, dva kupa nesreče. Eden poskuša, ampak 32, 32 krat se je ustavil že. Tam pogledajte Svena i oče. Tukaj že storže obmetavajo. Tu so lokavci, nesramni ljudje, nekulturni. Oh, oh! Sedaj moram ugasniti kamer, da grem pretep človeka, ki mi meče storže.